100 tisoči let sta voda in led dobla doline in grape. S čimer je narava v Posočju pustila edinstven zaklad. Kipeča moč vode nas pozdravlja na vsakem koraku, saj je porečje Soče nepregledna mreža skoraj 3000 km vodotokov. Reka Soča pa je več kot le reka. Je lokalni ponos in simbol. Menik alpskega in jadranskega sveta je definicija lepote. Voda je zagotovila življenje, ker je življenje že v vodi. To je dom znamenite soške postrvi, največje evropske postrvi, ki še dan danes ostaja skrivnostna kraljica Tolmunov. A poleg najbolj poznane samotarske dive, ki lahko zrase tudi več kot 120 cm, bogato življenje sestavljajo še številne druge ribe. Lipan, štrkavec, grba, mrenič in manjše, primorski blistavec, pisanec, glavač in rak laški koščak. Ribe so bile pomemben del prehrane naših daljnih prednikov. Tolminski muzej hrani trnek iz 7. stoletja pred našim štetjem. Čez čas je zemljiška gospoda dajala vodo v zakup domačim kmetom, danes imajo pravico ribolova ribiške družine. Ribolov zdaj že dolgo ni več iskanje hrane, temveč športni turizem. Soča s pritoki sodi med vodilne muharske destinacije na svetu. Ribolov v dolini Soče je najstarejši posoški turističen produkt. Je tudi prvovrsten produkt in je v naši percepciji nekaj žlahtnega. Razvoj sodobnega časa na žalost ribam ni bil vedno naklonjen. Soška postrv je zaradi človeške napake skoraj da izumrla. Hvaležni za njen obstoj pa se danes na krožniku znajde zgolj izjemoma. Ribogojstvo danes zagotavlja pomembno dodatno ponudbo hrane, s čimer se zagotavlja trajnostna naravnanost, da bogatstvo vodotokov ostane kar se da nedotaknjeno. Jaz bi si želel, da ne bi bilo tako, da bi bilo tako kot včasih, ampak očitno smo prišli do tiste faze, ker brez dodatnih vlaganj praktično ribe ne bi bilo, oziroma zelo malo. Posoški ribogojci za konzum vzrejajo šarenko in potočno zlatovčico, ter poleg mesa ponujajo še druge ribje izdelke. Kraljica Tolmunov pa naj ostane tam, kjer je njeno večno mesto. Soška postrv po uspešnem programu repopulacije ni več ogrožena ribja vrsta in spet naseljuje posoške vodotoke. Sodi predvsem nazaj v vode, torej mi izkoriščamo naše kapacitete za to, da poskušamo repopulirati soško postrv, ohranjati njen stalež v vodah. Ribogojnica Faronika v Tolminu je največja posoška ribogojnica s ponudbo postrvi. A se nedaleč najdejo še druge priznane lokalne ribogojnice. Ja, v Posočju imamo zelo dobro vodo, se pravi zelo bogato s kisikom in zelo malo nasnaženo. Se pravi, to je vse, celo Posočje je zelo dobra voda in s tem posledično tudi zelo dobra kvaliteta mesa ribjega. Dober okus postrvi je pečat zdravega okolja, zato so postrvi iz Posočja iskane daleč na okolji. V vodi morajo biti minerali, rodninske snovi, fosfor, magnezij, jod, to da ribi okus. Hrana ribo zredi in bolj, da je bolj slaba hrana, da ni riba mastna. Slovenci uživamo ribe v povprečju le enkrat do trikrat na mesec. Toda človeško telo je za uživanje postrvi izjemno hvaležno. Tisto, kar v bistvu v sodobni prehrani na nek način pravimo, da bi morali uživati. Seveda ribe so tudi, imajo veliko vsebnost mineralov, v ribji koži je kolagen, vemo, koliko je pomemben kolagen za naš organizem. Če tako čisto na hitro pogledamo, je riba res eno kvalitetno živilo, ki bi moralo biti eno od osnovnih živil. Zaščitni znak doline Soče so poleg soške postrvi tudi mlečne planine. Ponudbo iskanih dobrot iz planinskega mleka so v domači mlekarni Planika nadgradili z mlečnim namazom s postrvjo. Povezali smo dve navidez nezdružljivi zadevi in v odličen izdelek, ki ponazarja dolino Soče, njene prednosti, ki jih dobimo tako v tolminski skuti kot v sami ribi. Postrv bi se morala na naših krožnikih znajti čim večkrat, a vendarle je treba upoštevati preprosto priporočilo. Moramo iskati dejstva, da ima nežno meso, da ga ne
pretiravamo s kuharskimi postopkami, da ne prekuhamo stvari, da ne prepečemo, ker v bistvu vse, kar nam je dala narava, potem zgubimo. Kako bomo postregli postrvi na krožniku, nam omejuje zgolj domišljija. Uživamo jih lahko kadarkoli. Kaj vse lahko pripravimo? Ponuja širok izbor jedi in je recimo kot polnovredno živilo idealno za pripravo malo v gostilnah, doma, v družinskem krogu pač za domače ali pa za najbolj zahtevne goste. Postrvi so bile od nekdaj kraljice piknikov, ko jih pripravimo na preprost način. Ponekod pa predstavljajo popolno umetnost. Soška postrva je po mojem ena najbolj zanimivih rib za visoko gastronomijo, prvi zato, ker je soška in je redka. In sploh pa so postrvi izjemno hvaležen proizvod oziroma živilo za kuharja, ker so tako nežnega in tako osnovnega okusa. Zdrava lokalna hrana je tako rekoč pred našimi vrati. S trajnostno naravnanostjo do narave jo lahko zagotovimo tudi prihodnim generacijam.